Dober dan, lepo vas pozdravljam. Moje ime je Sabina Kogovšek. Brala vam bom nekaj, kar vam absolutno lahko samo polepša, razvedri in oplemeniti včasih tudi kakšne turobne, predvsem pa zelo nenavadne dneve za nas vse. Brala vam bom klasiko slovensko, in sicer Frana Milčinskega Butalce. No, pa začnimo. Najprej, da se jih predstavi. Butale in Butalci. 3 ure hoda za pustno nedeljo leži vas, pa ji pravijo mesto. Sredi vasi se cedi rjava mlakuža, ji pravijo potok. Ob obeh krajih mlakuže stoje koče, jim pravijo hiše. 2-3 hiše imajo nadstropja, takim hišam pravijo graščine. Ime je vasi Butale. Butalci so gadje. Tisto leto, ko sta bili 2 kravi za en par, so se Butalci skregali s pametjo, pa so zmagali Butalci, kaj mislite? In ne pamet. Takšni so. Bili so imenitnega rodu. Imeli so stara pisma, in če se jim ne bi bila izgubila in če bi jih znal kdo brati, tako bi ostrmel, da bi sedel kar vznak, kaj ti pravijo, da je stala v teh pismih beseda, da sega rod Butalcev noter do Adama v paradižu. In so v teku let Butale pretesne postale za vse Butalce. In je bil mlajši rod korajžen in šel pogledat po svetu, in so se nekateri naselili ob Dravi, nekateri ob Muri. Nekaj jih je prišlo celo do morja in so si tam postavili ognjišča. Ostali pa so, kar so bili. Turki v Butalah. Butale so imenitne. Ni dosti manjkalo, pa bi prišle v zgodovino in bi se morala še deca v šolah učiti o Butalcih. To je bilo tiste dni, ko je Turek, krivoverna Tane Snaga, strašil po deželi in robil živino in mladino. Pa so se zbali tudi v Butalah, da ne pride krivoverna Tane Snaga še na dnje, in so imeli vzroka, da se boje, kajti so bili ponosni na svoje krave in junce. Pa so moževali in sklenili, da se brez boja ne vdajo, nego da na cesti, ki jim pelje v staroslavne Butale, postavijo napis Turkom prepovedana pot. Še se je oglasil glas: ne bodimo zajci, napišimo strogo prepovedana pot. Pa je navdušeno obveljala županova, da s Turkom nič usmiljanja in se naj zapiše najstrožje prepovedana pot. Toda je v Butalah dan le podnevi, ponoči pa je tema, in se je bilo po pravici bati, da bo Turek prišel ponoči in ne bo videl neustrašene prepovedi. Pa so izbrali čuvaja in mu dali helebardo ali sulico, da bo ponoči stražil. In če bi se zgodilo in bi nenadoma pritisnil Turek krivoverna Tane Snaga, naj ga brez usmiljenja ustavi. Če Turek ne bi ubogal, ne pa pri tej priči zbudi župana in može, da bodo storili svojo dolžnost. Pa se je zgodilo, da je čuvaja sredi noči zavilo v trebuhu. Stopil je v kraj, da se olajša. Helebardo je zasadil v tla in lepo počenil. Ondi pa so rasle robide, in ko je hotel vstati, so se mu robide zapele v hlače. Pa je v smrtnem strahu zarju: jojata, Turek me drži, pomagajte, pomagajte. Župan in možje so slišali divje kričanje, pa so planili kvišku in se hiteli posvetovati. In so sklenili, da sedaj le ni časa za posvet in za sklepe, nego so kar zbežali v hrib. V hribu so čakali dne. In ko je napočil dan in ni bilo od Turka ne duha ne sluha, so sklenili: napis je dober, napis ostane. Robide pa, da se morajo iztrebiti in požgati. V Butalah sejejo sol. Butalcem je bilo sitno, da so morali sol kupovati tako daleč. Pot stane, sol ni zastonj in še se zgodi, da je nimaš, kadar bi jo najbolj potreboval.
Doma pa je zemlje dovolj. In kakšne zemlje? Na taki zemlji plenja vse mogoče. Pa so sklenili, da bodo sol pridobivali sami doma. Pa so spomladi vsak okoli svoje koče prekopali rušo, jo povlekli in vanjo posejali sol, da jo bo gospodinja imela kar pri roki, kakor peteršilček in drobnjak. In potem je padal dež in je sijalo ljubo sonce in so pričakovali in veselo pričakali. Pognalo je mlado zelenje, bujno šlo v rast in obetalo bogato žetev. Pa kar je pognalo in se tako lepo šopirilo, so bile same mlade koprive in nič drugega. Pa so jih butalci gledali in so jemali mlado peričje na jezik, pošteno jih je upeklo. Zadovoljni so dejali, mlada sol, že sedaj je tako ostra, kako bo šele slana hvala Bogu, kadar dozori. Kako so butalci širili cerkev? V nedeljo je bilo med mašo. Za cerkvijo je bila senca. V senci so sedeli izbrani možje in modrovali. Pa se je zgodilo in so enemu mravljinci zlezli za hlače. Dejal je, nekaj me grize po desnem bedru. Kaj, če ni to vest? Pravijo, da vest grize. Bojim se, da delamo greh. Notri je božje opravilo, mi pa sedimo zunaj. Je odgovoril župan. Ne sedimo zunaj brez vzroka. Cerkev je pretesna. Ni napačen prostor, kjer sedimo. Napačna je le cerkev, ker ima zid za našim hrbtom, namesto da bi ga imela nam pred nosom. Dajmo, povečajmo cerkev, pa ne bo soseda več pekla vest po desnem bedru. Izbrani butalski možje so pokimali in so sklenili po županovih besedah. Imeli so imeniten gnoj. Daleč je dišala njegova slava in so dejali, poizkusimo, poizkus ne stane, gnoja imamo dosti in če pošteno zagnojimo cerkev, ni vrag, da ne bi zrasla. Pa so navozili okoli cerkve 555 voz gnoja, da je segal cerkvi do oken. In je potem šel dež in je sijalo sonce in so dejali butalci, da je vreme ravno pravo za rast cerkve. V dežju in soncu pa se je gnoj bolj in bolj sesedal. Dež ga je razcejal, sonce ga je sušilo, nič več ni segal cerkvi do oken, nego so okna višja prihajala in višja nad gnoj, za čevelj, za 2, za 3. Butalci pa so se zadovoljno čudili svoji cerkvi, kako hitro jim je rasla iz gnoja. Takšen je naš gnoj, kaj smo rekli, glejte, koliko se je cerkev že vzdignila. Pa so preudarili in dejali, samo raztegniti jo moramo še na šir, saj se tudi škorenj raztegne, če ga daš na kopito. In so stopili na oni kraj ob cerkvi, kjer so med mašo posedali v senci. Usedli so se, kakor so bili vajeni, in je župan premeril, dokod bo treba razširiti cerkev, da bodo lahko sedeli, kakor sede, da pa vendar ne bodo sedeli zunaj cerkve, ampak znotraj in brez greha. Slekli so cunje in je vsak svoje razgrnil ob zidu cerkve, kjer je bil sedel. Preko suknje bo treba, da bo zid potisnjen. Potem so stopili v cerkev in se korajžno lotili dela. S pleči so se uprli ob steno, župan je ukazoval, le dajmo, hod. Pa so vsakikrat na zadnji zlog bistro pritisnili, da so jim kar srajce pokale na životu in žeblji škripali pod nogo. Toda niso odnehali, pošteno so se spotili. Potili so se od opoldne do večera, pa jih je gnala zvedavost venkaj, da vidijo, koliko se je zid premaknil. Pa se je bil prej o mraku priplazil tat, pobral je vse suknje in ju z njimi pobrisal čez hrib. Ne ene suknje ni bilo več in so se butalci neusmiljeno razveselili. Po sreči je šlo. Že se je premaknil zid in pokril naše suknje, hvala Bogu.
sedaj smo v cerkvi tudi mi, kar nas sedi zunaj. Cerkev ne bo več pretesna. In je prišla nedelja in je v cerkvi resnično bilo prostora za vse, ki so hoteli v cerkev. 2 poletji in 1 zima. Bližala se je pomlad. Butalcem je primanjkovalo krme. Sklepali so in sklenili, da to ni prav in da gredo nad poglavarja. Gospod poglavar, čas za pašo je vsako leto prekratek, zima je predolga, pozimi je živina v hlevu pa več požre, kakor imamo krme, potem pa spomladi crka od lakote. Dajte, pomagajte, da bosta 2 poletji in le 1 zima. Jim je odgovoril poglavar. Hodite z Bogom, ljudje, vaša prošnja je uslišana. Sedaj bo skoraj poletje, potem bo zima, za zimo zopet poletje. Evo, pa boste imeli 2 poletji in 1 samo zimo. Butalci so se hvaležno poklonili in so šli in domov prinesli veselo novico, da so butale dobile 2 poletji in 1 samo zimo. Butalski policaj in cefizelj. V Butalah so imeli občinskega hlapca. Ob delavnikih je govedo pasel in lenobo, ob nedeljah in praznikih pa si je na glavo poveznil kapo. Ta kapa je bila rdeče obšita, v roko je vzel helebardo ali sulico in je bil policaj, strah vseh tolovajev. O tem policaju je slišal tudi grozanski razbojnik Cefizelj, ki so pravili, da je že 7 ljudi zadušil in 3 ženske. Pa je zaskrbelo Cefizlja, da si gre ogledat policaja. Zaljubljena zgodba županovega sina. Butalski župan je imel sina. Poznalo se je sinu, kakšnega je rodil. Ime mu je bilo vsak dan Jakec, ob nedeljah Jakope. Pa je bila nedelja in je šel Jakope v sosedne tepance pokušat kakšen kruh peko tamkaj. Sredi pota je stala graščina. Hišam, ki so zidane v nadstropja, pravijo Butalci graščine. Ljudje v graščinah so jim vsi vprek grofje. Pa je sedela pred graščino mlada grofica. Lepa je bila kakor milijon petelinov in še ljubo sonce ni moglo drugače, nego je kar plamtelo od ljubezni in je imela grofica razpet rdeč sončnik, da se je branila njegovih poljubov. Kajti tako lepega Jakope še ni videl vse žive dni in se je ob tem pogledu vnelo srce tudi njemu in ni odslej zamudil nobene nedelje, da ne bi prišel mimo. In še je dejal tudi za naprej, da je ne bo, razen, če bi se usipala iz oblakov zabeljena kaša. Zabeljena kaša preživo škoduje obleki. Pa je mimo prihajal Jakope nedeljo za nedeljo in je včasih videl prelepo grofico, včasih je videl njeno sestro, včasih njuno mojškro, pa je zalegla njegovemu srcu ta, kakor ona, ker jih ni ločil, rdeče sončnike pa so imele vse 3. Tako je hrepenel 7 dolgih let in bi bil od samega hrepenenja shujšal ničkoliko, ako mu ne bi bila jed dišala tako neusmiljeno, a je bilo jedi, hvala Bogu, dovolj pri hiši. V 8. letu pa se je zgodilo, da je Jakope prelepo grofico srečal sredi v tepancah. Namenjena je bila v cerkev, kočija pa je čakala kraj ceste. Prevzelo je Jakopeta in je stopil pred njo in dejal: Predsartana grofica, kaj vam povem, jaz sem županov Jakope, že 7 let, 8. pol hrepenim za vami. Pa ga je pomerila grofica od glave do tav in morebiti niti ni bila grofica, nego je bila le njena sestra ali njena mojškra, a rdeči sončnik pa je imela in je dejala:
butalo iz butal. Kdo ti je dovolil hrepeneti za menoj, poberi se mi z luči. Vzdihnil je Jakope. Joj, meni, nesrečniku, zakaj se mi razodel, da hrepenim za njo? Če bi bil molčal, lahko bi hrepenel za njo še 7 let. Dragi poslušalci, to je bilo to pot vse. To pot, kar so nam butalci osmislili tale večer, tale trenutek ali pa dan oziroma uro, ne vem, kdaj poslušate. Želim vam vsekakor prijetno poslušanje, prijetne dneve, samo dobro in samo zdravje. Lep pozdrav, pa pa.